zahteve za motor, ki mora zagotoviti zelo velik navor in zelo veliko moč, istočasno biti pa zelo majhen in lahek, težko dosegljive. Tako da je bilo potrebno razviti prav posebno tehnologijo, topologijo elektromotorja, ki omogoča visoke navore pri nizkih obratih in v omejenem prostoru. Tok na tehnične strani, zdaj na komercialne strani so pa tudi izzivi, ker pravzaprav proizvajalcem vozil je bilo bistveno bolj enostavno najprej preiti na hibridne pogone, potem na čiste električne pogone, kjer so še vedno uporabljali transmisije in imeli elektromotor na mestu, kjer je bil prej bencinski. Naslednja generacija je potem z elektromotorjem na osi in zdaj, ko imajo vsi že te rešitve, seveda gledajo za naslednjo generacijo, ki pa je z elektromotorji v kolesih. Testiranje je ključni del razvoja novega produkta. Še posebej, ko ga želi podjetje prodati tako zahtevni industriji, kot je avtomobilska, v kateri se prav na podlagi kakovosti vgrajenih delov zgradi dokončna kakovost celotnega izdelka. Velja, da je avto zanesljiv toliko, kot je zanesljiv njegov najbolj šibek vgrajen element. Če je ta pogonski, je to še toliko bolj zahtevno. In ker smo vas letos povabili na prav posebno testiranje štirikolesnega pogona in delovanja elektronskih sistemov v Planico, in ker je programiranje elektronskega krmiljenja elektropogona izjemno zahtevno delo, ki zahteva nešteto testiranj, smo vprašali, ali gredo tudi v podjetju Elafe kdaj na let. To je najbolj zabavna stvar, ne? Recimo ravno v tem trenutku je en izmed naših vozilov na zimskem testiranju na Švedskem. Tam so pač poligoni na zaledenelih jezerih z standardno opremo, z raznimi ovirami, z zaledenelimi površinami, kjer testiramo ravno ta sistem vektoriranja navora, torej razporejanja navora na posameznih kolesih. To je nekaj, kar se večji del ekipe najbolj veseli. To pomeni, ko neko zadevo razvijaš, kako lahko potem v praksi preizkušaš in vidiš, da si na nek način v svetovni špici z sistemom, ki že intrinzično nekako omogoča bistveno boljše lastnosti kot recimo sistemi za centralnimi elektromotorji. Torej, to je ti zanimiv del testiranja, še vedno pa usporedno obstaja pa tudi ogromno testov, ki jih je potrebno narediti na merilnih mestih, ki jih tudi razvijamo nekatera sami, nekatere delamo za partnerje in pač do nemoglosti testiramo različne konstrukcijske rešitve.